Poslovni model je način, kako pač neko idejo spremeniti v biznis. Skratka, je neka logika, kako skombinirati ključne elemente torej biznisa, ki so segment uporabnikov, ki ga nagovarjamo, vrednost, ki temu segmentu ponujamo, kanale, preko katerih to vrednost dostavljamo našim uporabnikom, resurse, ki jih angažiramo na drugi strani. Skratka, neka ta celotna logika delanja denarja, mašine za delanje denarja, je pač jo zapakiramo v poslovni model. In pač uspešen biznis je enako uspešen poslovni model. Torej, dober izdelek še nam ne garantira, da bo iz tega nastal uspešen biznis, zato je pač ta dober izdelek treba sistematično nadgraditi v uspešen poslovni model.